Zdaj, koliko razumem, pričakujete, da večjih težav ne bi smelo biti, ne, pri sprejemanju tega zakona, ampak ste pomislili na to, da so pa nekatere trenutno vladne stranke v drugačnem položaju, javnomnenjske ankete jim kažejo, da se bodo morale krepko potruditi za to, da se prebijajo v parlament. Mislite, da bodo iz teh razlogov tako razmišljali kot vi, ali, oziroma da se bodo odrekli temu zagotovilo, da vendarle dobijo neka sredstva iz proračuna v primeru, da se ne prebijajo v parlament? Ne, tudi če se ta zakon ne spreminja tega, da stranka, ki doseže več kot 1%, to je dosedanja ureditev, torej številko 1%, prav 1% glasov, dobi neke proračunske vire. Ampak jaz verjamem, če omenjate stranko, katere predsednik je tudi finančni minister, da bo imela vse razloge, da podpre našo novelo, ne? Ker prvič verjamem, da se niso sprijaznili s tem, da ne bi prišli v parlament, to tudi ponavljajo, in mislim, da ne potrebujejo za to, da bi prišli v parlament izigravati zakona, tudi sedanjega ali pa lukenj v zakonu sedanjem, ker mi odpravljamo te luknje, te nedoslednosti, te nekorektnosti. Tako da mislim, da ne. Jaz mislim, da tukaj ne bi smeli biti težav. Največja vladna stranka je rekla, da bojo volitve se začeli pripravljati šele pozno poleti. Jih držimo za besedo, tukaj se ne čutijo prizadete, pa tudi nihče se ne rabi počuti prizadete, ker zakon seveda ne bo veljal za nazaj. Veljal bo od trenutka, ko bo sprejet in stopil v veljavo, ne? Tako da, tukaj imamo dovolj časa, da merno v tej parlamentarni razpravi slišimo tudi dodatne argumente, morda kaj celo zaostrimo. Mi nismo želeli iti v ekstremno pozicijo, ne, zato da ne bi nam učitelj, da poskušamo tukaj pravzaprav ustvariti nek nered ali pa izkoristiti nek čas, ki ga je malo na razpolago. Ampak morda bo parlamentarna razprava tu še zaostrila kakšno dikcijo ali pa odprla kakšno vprašanje, ki se ga mi nismo dotaknili iz različnih razlogov, lahko da smo ga tudi spregledali. Mi smo za vse to odprti. Ta skrajšani postopek tudi to omogoča in jaz res mislim, da bi bilo dobro, da bi stranke v tem obdobju se posvetile stvari sami, ne pa nekim špekulacijam. Gre ste s to novelo prav v nasprotju tiste amerikanizacije, ki je očitno trend povsod po Evropi. Dejansko verjamete, da lahko dolgoročno zaustavite ta trend s takšno novelo? Ta novela mislim, da ni odločilen korak v to smer. Je premalo korenita, premalo zahtevna, ne. Tukaj bi veljalo razmišljati v nadaljevanju o bolj radikalnih ukrepih. Tukaj predvsem zagotavljamo večjo transparentnost, možnost nadzora, bolj nedvoumne dikcije, da nadzorne inštitucije lahko sploh ukrepajo, sankcioniranje, bom rekel, kršitev, ki do zdaj niso bile sankcionirane, ukinjamo diskriminatornost, kot sem preimel, med strankami in nestrankarskimi kandidaturi oziroma organizatorji volilnih kampanj. V bistvu popravljamo obstoječe stanje, ki seveda s povečano transparentnostjo in poštenostjo daje tudi, bom rekel, neke nadeva, neke uzde, bom rekel, neke predvolilni strasti, ki morda se izgublja v iluzijah, da odloča o volilnem izidu količina denarja. To ni res, ampak to se dogaja, marsikdo to verjame in če ne vpliva na rezultat volitev v takšni meri, kot kdo misli, pa lahko vpliva na nadaljevanje naravnanje teh politikov. In v tem smislu želimo to skušnjavo omejiti. Sicer pa bi za korenitejši poseg in razmislek, ki je tu potreben, bilo potrebno razmišljati o tem, ali je televizijsko oglaševanje primeren medij za to, ali je tudi drugo to plačano oglaševanje. Francozi, na primer, imajo za to direktno pošto, ki gre po gospodinstvih, tako imani mailingi, predpisano vsaka stranka, vsak kandidat enako in vse to plača direktno iz proračuna država preko pošte, ki je državna, ne? In ni možnost, bom rekel, nekih posebnih marketinških trikov tukaj izvajati. Ampak ne bi želel prejudicirati. O tem mora biti neka res razprava. Jaz mislim, da je prav, da se v tisto razpravo po volitvah tudi zdaj je zaželjeno, ampak časa za to je manj, za tisto bo nedvomno vključi tudi civilna družba, nevladne organizacije, ki se ob volitvah, volilnih kampanjah pogosto oglašajo in izražajo nezadovoljstvo na tem, kako je stvar urejena.